Tukaj sva v Valenciji. Zdaj smo v četrti razstava, ki je v bistvu poznana po tem druženju z večero, po kozarčko vina. Evo, jaz sem si pod tato se ful predstavljala, tako, wow. To je to. Zdaj smo tukaj na tistem znamenitem otroškem igrišču oziroma igrali Gulliver. Tudi za odrasle. Tole je horšata, ena lokalna pijača iz nekih oreščkov, tiger nut. Sigova jajca. Ampak pojma nima kvasa to. Da, probimo. Malo je tako, grenko sladko. Tako, zaprobati je, no. Tokrat pa tist tipičen tapas, košno smo ga najla, malo bolj zveda, ne, kao včeri tisto. Evo, sem že bliži tistmu, kar sem hotla. Zdaj imam tlele eno sangrijo, čakam pa še neke tapase, kao neke kalamare, tako da bomo videli, kako bo to spet.